Spoštovane gledalke, spoštovani gledalci, prihajamo v velikonočni čas, pred nami je velika noč, smo v velikem tednu in v studijo smo povabili gospo Julko Nežič, doktorico teologije. Dobrodošli. Hvala. Vi ste sicer že upokojeni, ste pa delovali kot višja predavateljica. Ja. In sicer ste na teološki fakulteti predavali liturgiko. Ja. Torej, naša najna tema današnja je, torej, kot smo že dejali, veliki teden. S katerim dnevom se začne veliki teden? S cvetno nedeljo, ki jo naši gledalci zelo dobro poznajo, saj je to poleg velike noči eden od tistih praznikov, pri katerem se vidi, da je tudi v cerkvi zelo obiskan. Ta nedelja se odlikuje oziroma je znana predvsem zaradi presmecev, butar, ki jih prinesejo verniki v cerkev in je tam blagoslov. Včasih potem tako tudi izgleda, kakor da je bistvo tega praznovanja v cerkvi na cvetno nedeljo so butare, blagoslov butar, ampak v resnici je nekje večji poudarek dejansko na sami procesiji. Kaj te procesija nas spominja na tisti dogodek, ko je Jezus šel, potoval v Jeruzalem in kjer so ga potem sprejeli kot kralja, pred njega polagali na pot, mu polagali oljčne vejice oziroma, kot pravi sveto pismo, vzklikali mu hozana, ga pozdravljali torej kot kralja, je dejansko to neke vrste praznik Kristusa kralja tudi, ne? Je pa res, da pri tem bogoslužju potem pri sami maši nadaljevanju, ne, po procesi in blagoslovo teh oljčnih vejc oziroma butar, poslušamo pasion, se pravi svetopisensko poročilo o Jezusovem trpljenju, njegovi smrti in tam potem Jezus v začetku nastopa še kot kralj, medtem ko proti koncu pa potem dejansko slišimo množico, ki zahteva od Pilata križaj ga, ne? Se pravi, nekako se obrne tisto, najprej kot kralj pozdravljen, ne, potem pa ga dejansko že proglasijo za ljudstvo škodljivega, kot tistega, ki ga je treba odstraniti. Ne. Torej, najprej pozdravljen hozana, potem pa križaj ga. To je v bogoslužju. Odkot prihaja pravzaprav tale koreniti preobrat? Najprej tolika slava, toliko čaščenje in potem tako tolikšna averzija oziroma odpor in sovraštvo do Kristusa. Ja, verjetno je to vsakem človeku nekako noter, ne? Tudi vsak od nas doživlja v svojem življenju podobne situacije. Najbrž nas ne pozdravljajo tako kot kralja, ampak so dnevi, so trenutki v našem življenju, ko nas drugi hvalijo, ko nas poveličujejo na nek način, ko se tudi sami morda počutimo kot kralji, ampak potem pa dobimo nekaj po glavi, ne, in nas spet postavijo na tista realna tla. In tukaj se mi zdi, da je v tem Kristusu na cvetno nedeljo lahko vsak prepozna samega sebe, s tem, da je pač tudi tukaj ta množica, ki je Kristusa najprej pozdravljala, potem ga obsodila, izraža to, kar je v človeku, ne? Tisto dobro in pa negativno stran. Ne? Tisto, kar vidiš v drugem, nekaj dobrega, pozitivnega, potem pa te nekaj prisili, da ga pa spet ponižaš, čeprav si tega ne zasluži. Ne? Nekateri pravijo, da so v Kristusu videli političnega voditelja, vendar teh pričakovanj ni izpolnil in se je pokazal, da je duhovni voditelj, to pa ljudstvo ni ustrezalo. Ja, verjetno bolj voditeljem ljudstva, kot pa samemu ljudstvu. Ne? Ljudstvo ni bilo dovolj, bi rekli, odločno, da bi pokazalo svoje mnenje, da bi izrazilo to, kar dejansko čuti do Jezusa, ampak se je dalo preveč vplivati od zunaj. Aha. Torej, kaj se pravzaprav že nakazuje v tem času, na to cvetno nedeljo?
Ja, nakazuje se dejansko se to, kar potem v velikem tednu dejansko doživlja, zlasti na veliki petek in potem tudi na velikonočno soboto oziroma na veliko noč. No, zdaj sva nekako torej povedala, da se to cerkveno plat, kako bi rekel, kar pravzaprav mi kristjani doživljamo v obredih, kaj pa se pravzaprav dogaja v tem času v družini oziroma kaj se naj dogaja, kaj bi bilo prav, da se dogaja v duhovnem smislu, pa tudi v nekem simboličnem smislu z obliki nekih domačih, kako bi rekel, običajev ali kaj, ne, torej v družini, kaj bi tu bilo. Ja, mislim, da že sama priprava teh presmecov oziroma butar je ena taka sicer zunanja priprava, ki pa lahko človeka vodi v to notranjo, poduhovljeno pripravo na veliki teden. Zlasti tam, kjer so manjši otroci, se mi zdi, da je zelo primerno, če to butaro skupaj delajo. Tudi, če je na mesto butare samo oljčna vejica, da se morda s temi otroki doma družini pogovarjajo o dogodkih cvetne nedelje, da otrokom že doma razložijo, zakaj bomo nesli v cerkev butaro oziroma oljčno vejico, kaj bo v cerkvi, da se tudi morda prebere kakšen odlomek iz svetega pisma, ki poroča, kako so obsodili Jezusa, ne, oziroma kako je Jezus potoval v Jeruzalem, kako so ga potem tam obsodili. Lahko je to tudi en tak spontan pogovor. Potem pa druga stvar se mi pa zdi, ko prinesemo blagoslovljen butaro, presmec, oljčno vejico domov, da potem to ne zavržemo, ampak da postavimo na neko vidno mesto, morda na jedilno mizo ali nekam, kjer jo bomo vsej v velikem tednu vsak dan videli, ki nas bo spominjala na dogodke cvetne nedelje. To je ena taka zunanja stvar, se mi zdi tudi zlasti na začetku velikega tedna lahko se družina ob tej butari, ob tem znamenju cvetne nedelje sreča, skupaj moli in pogovarja. Meni se zdi, da je to ena taka zelo konkretna priložnost za vsako družino, da se tudi pogovarja o teh stvareh, ki sem jih prej omenila, da so sestavni del bogoslužja. Namreč to, kar dobro, slabo, ne, najprej nekoga hvaliti, potem ga obsojati. Torej, vsak od nas bi se dejansko moral vprašati, na kateri strani je, ne? Ali tistih, ki so obsojeni, pa drugi ga obsojajo, ali je pa tisti, ki sam obsoja. Potem, zakaj je do tega prišlo, kako se lahko iz tega izvlečem oziroma kaj moram narediti, da bom iz tega največ, kar je možno, potegnil za svojo osebno rast. Torej, da je ta veliki teden ena pomanjšana podoba tudi kristjanovega življenja in torej simbolizira tako Kristusovo trpljenje, torej in njegovo zmagoslavje, tudi mi pričakujemo, tudi vsak v svojem življenju neko zmagoslavje nekega dne, zato se tudi pripravljamo podobno kot Kristus, z njim vse to skupaj podoživljamo. Kako pa teče dnevi tega velikega tedna potem naprej? Naprej. Ja, v bogoslužju je tako, da dejansko ponedeljek, torek, sreda se ne dogaja nič posebnega. Svetopisemski odlomki, torej Božja beseda, ki jo poslušamo pri maši, nas vabi k spreobrnenju, je zelo resna, na primer tista svetopisemska Jezusova prilika o smokvi, ki ni rodila sadu, ne? Se tu vidi, ne, kako je Bog do človeka usmiljen, 3 leta čaka, da rodi sad. Ne? Se pravi, te stvari so pred nas postavljene kot izziv za to, da še v teh dneh, ki so pred veliko nočjo, naredimo, kar moremo, da bomo potem lahko duhovno
napredovali ob teh praznikih, da se bodo ti prazniki, da bodo imeli ti prazniki res na naše življenje tudi nek globlji vpliv. No, potem pa na veliki četrtek dopoldan pa je v stolnici tako imenovana krizmena maša, ki jo opravlja škof, in šele zvečer se pa potem začne tako imenovano sveto tridnevje z obredi oziroma z mašo po župnijah. Medtem ko ta dopoldanski čas je pa rezerviran nekako za mašo v stolnicah. Kaj je pravzaprav to krizmena maša? Ja, ime je dobila po tem, da pri tej maši namreč škof blagoslavlja krizmo, ki se potem uporablja tako pri krstu, kakor tudi potem pri birmi, potem blagoslovi krstno olje in pa bolniška olja. Tako da duhovniki potem od tega olja oziroma od krizme, ki je pravzaprav olje in pa dišeče, pomešano z dišečimi snovmi, potem odnesejo na svoje župnije in to potem uporabljajo pri podeljevanju, obhajanju zakramentov. Potem pa ta krizmena maša je v zadnjih desetletjih postala nekako tudi tista maša, ki je namenjena duhovnikom, da ponovno obnovijo svoje duhovniške obljube, se zavedo svojega mašništva. Aha. Torej, v župniji se zvečer dogaja maša, koliko sem slišal, za trojnim poudarkom. Ja. Zakaj gre tu pri tej strani? Torej, ta večerna maša je pravzaprav začetek svetega tridnevja, in se pri tej maši spominjamo Jezusove zadnje večerje in dogodkov, ki so povezani s to zadnjo večerjo. Se pravi, tu je v središču so tiste besede, ko je Jezus nad kruhom izrekel, to je moje telo, nad vinom, to je moja kri, s tem postavil dejansko mašo. In potem, to je prvi poudarek nekako, drugi poudarek je postavitev duhovništva, mašništva, to delajte v moj spomin, s tem postanejo apostoli duhovniki, škofje bi rekli, ne? In potem tretji poudarek je pa ljubite se med seboj, zapoved ljubezni in zunanje znamenje tega je, kar ponekod prakticirajo, ni pa v vsaki župniji tako, ker ni obvezno, umivanje nog, torej duhovnik umije 12 možem noge kot znamenje tiste Kristusove geste, ko je se ponižal in svojim apostolom umil noge in jim s tem pokazal, da tisti, ki je dejansko, nekako bi rekli, višje, mora biti v službi onih, katerim je poslan. Ne, to je ta poudarek. Torej, Kristus prinaša neko novo gledanje na oblast, na vodenje. Mi kot kristjani pa smo povabljeni, da sledimo njegovemu zgledu. Ja, to je velja za vsakega. Ne? Vsak se kdaj znajde v položaju, ko je v službi, mislim, ko mora služiti drugemu. Ne? In tukaj potem se to vidi. Zdaj pa, torej, na ta večer se tudi časti najsvetejše. Ja, po večerni maši se potem najsvetejše v zmonštrancu prenese na drug oltar in tam je potem večer, vsaj ena ura nekako se predvideva, da bi verniki ostali skupaj z duhovniki in potem molili, se spominjali tudi tistega dogodka Jezusovega, ne, ko je v vrtu Getsemani molil, torej in da je med nami pod podobo kruha in vina. Torej, kateri dnevi spadajo pod to sveto tridnevje, o katerem govorimo, in kdaj se začne to sveto tridnevje? Torej, začne se četrtek zvečerno mašo, to je pač praksa, oziroma tukaj se naše bogoslužje ozira na judovsko, tam se namreč dan začne zvečer, ko sonce zaide, ne, in tako je veliki četrtek, pravzaprav, ne, prvi dan
svetega tridnevja. Potem je tukaj petek in pa sobota, ki ima svoj vrhunec v večernem bogoslužju, ki je že pravzaprav obhajanje Jezusovega vstajenja. Je že začetek velike noči kot nedelj, velike nedelje. Ne? K čemu pa smo povabljeni kristjani v svoji družini in kakšno doživljanje se nekako pričakuje od nas, ki imamo družine in kako bi bilo tudi prav, da ta dan nekako obeležimo v svoji družini? Ja, mislim, da je tukaj spet bogoslužje tisto, ki nam je postavljeno pred nas, da nam nekako izprašuje vest in nas izziva. Ne? Zdaj, tiste trije poudarki, ki so pri večerni maši, ne? Se pravi, kakšen je moj odnos do Evharistije, do maše, posebej še morda do obhajila. V spredju je torej simbol, oziroma je kruh, ne? Doma morda simbol kruha. Potem drugi poudarek, smo rekli, duhovništvo. Tudi tukaj se moramo vprašati, kakšen je moj odnos do duhovništva, pa ne do konkretnega duhovnika, ampak kot službe duhovniške. In potem tretji poudarek, zlasti ta poudarek medsebojne ljubezni. Bratje in sestre med seboj smo, ne? In tukaj bi se potem družina morala tudi vprašati, ne, kaj smo mi, ali je med nami ta ljubezen, kakšen je naš skupen odnos do obhajila, do maše, do duhovništva. No in meni se zdi nekako primerno, zlasti z manjšimi otroki spet, da postavimo kruh na mizo, mogoče tudi kozarec vina ali pa vrč vina, za manjše otroke sok. In se potem tudi ob tem pogovarjamo, ne, kaj pomeni kruh. Pokažemo neko hvaležnost tudi za to, da imamo hrano, da imamo možnost iti k maši, da smo kot družina skupaj. Torej te čisto človeške stvari, da se poglobijo. Ne. In seveda ob tem tudi nekje skupna molitev. Ne. Torej, končala sva veliki četrtek in približal se je veliki petek. Ne? In kaj pa se dogaja sedaj v družini, v cerkvi? Ja, torej veliki petek je zaznamovan pač z obredi popoldanskem času oziroma proti večeru. Torej na ta dan ni v nobeni župniji, pa tudi ne v škofiji maša, torej v stolnici mislim reče. Kajti v središču je češčenje križa. Ne, to so obredi, ki so duhovno zelo bogati, so pa tudi tako kot na veliki četrtek, tudi tukaj nekako trije poudarki oziroma so ta obred razdeljen na tri dele, tako da najprej pač poslušamo Božjo besedo, tudi pasion, se pravi poročilo o Jezusovem trpljenju, ki je vedno po Janezovem evangeliju na veliki petek. No, potem pa drugi del je, potem so prošnje za vse potrebe, tako kakor jih poznamo pri vsaki maši, s to razliko, da jih je tukaj več in so daljše. Naprimer prav posebej prošnje za Jude, za tiste, ki Boga ne priznajo, za tiste, ki Kristusa ne priznajo, za tiste, ki Boga iščejo in tako naprej. Se pravi neka široka paleta prošenj. Ne? Potem je pa osrednji del, je pa potem češčenje križa. To je različno, zelo doživeto je naprimer odkrivanje križa, ne? Ko počasi duhovnik križ odkriva in trikrat zakliče oziroma zapoje, glejte les križa, na katerem je veselo naše zveličanje. Ne? In potem duhovnik, njegova asistenca, tisti pomočniki in pa verniki križ počastijo. To je odvisno od župnije, kako je pač navada. No in potem v tretjem delu je pa, tretji del je pa popolnoma enak obredu pri maši od očenaša naprej, se pravi obhajilni obred, se pravi je povezano tudi z obhajilom.
To pomeni, da na veliki petek torej še posebej intenzivno podoživljamo Kristusovo trpljenje in smrt. Tako. Zato se kristjani tudi na vse petke pravzaprav postimo ali pa lahko to kakorkoli nadomestimo tudi s čim. Ja, torej za veliki petek je določeno, da je strogi post. Pomeni, da se enkrat na dan smemo do sitega najesti in pa vzdržati vseh mesnih jedi. In za vse petke v postu dejansko velja torej, zdržati se mesnih jedi s tem, da tukaj ne moremo zdaj nadomestiti z nekim dobrim delom, ampak je prav naročilo. Ne? Ker ta post oziroma ta zapoved nekako ali postna postava, kot pravimo, ne, namen je ta, da bi se verniki zavedli, da človek ne živi samo od kruha. Ne. To, gre, to je nekje bistvo. Ne gre za to, jaz zdaj pa ne, mesa ne smem jesti. Ne. Vegetarijanec se bo najbrž odpovedal nečemu drugemu. Ne. Se pravi, gre za to, da se zavem, ne živim samo od kruha. Naj bi nas nekako to Kristusovo trpljenje zresnilo, nas naredilo tudi neodvisne od nekaterih sužnjevanj, ki jih imamo, bodi si od hrane, bodi si od kakih drugih škodljivih navad, naj bi se nekako očistili, če sem prav razumel. Ja, ja. Torej, to je ena izmed možnosti, ki, ne, post. Je pa seveda tukaj postnem času nas cirka ves čas vabi, da opravimo dobro osebno spoved, pri kateri pregledamo torej svoje duhovno stanje, naredimo neke vrste inventuro, bi rekli. Ne. Potem, kar se mi zdi ravno na veliki petek tudi zelo pomembno, ne, da se človek vpraša, kakšen je moj odnos do smrti, do trpljenja, ali se moja vera tudi zaključi z velikim petkom. Se pravi, imate ljudi, ki pravijo, da so verni, ampak ne verjame v Kristusovo vstajenje, ne verjame v vstajenje, torej v življenje po smrti. Ne? In veliki petek je tukaj zato, da nas sprašuje, torej kakšen je pa moj odnos do teh resnic, kako jaz gledam na trpljenje, ali vidim v tem samo Božjo šibo, ali pa vidim v tem tudi neko priložnost, da se lahko na tak način Bogu bolj približam, da lahko postanem osebno, duhovno bogatejše. Ne? To je ena stvar, potem pa druga stvar, da se res vprašam, kako je pa z mojo vero v posmrtno življenje. Ali je tukaj sem na istem, kot sem bil lani, ali sem poglobil to vero, je tukaj letos kaj drugače. Ne? Vsako leto znova imam ti prazniki postavljajo dejansko ista vprašanja. Ne? In to so tista eksistencialna vprašanja. Torej, ne gre samo za to, da znam odgovoriti na to, ampak mora biti ta odgovor izhajati iz mojega življenja in tudi vplivati na moje življenje. Bog nas torej vabi, je pripravljen tudi veliko dati, moramo pa tudi mi narediti svoj del poti. Ja, gotovo. Ne? Ali nas tale velikonočni čas vabi še kakšnemu posebnemu odnosu in dejanjem do trpečih, ki živijo med nami? Ja, zdaj, če je ravno v tem času, morda bo kdo ravno v te, ob teh dneh, ob teh dogodkih začutil ta Božji klic, ne? Da je njegovo poslanstvo na tem področju. Morda bo kdo ob kakšnem drugi priliki se srečal z istim vprašanjem. Ne? Je pa gotovo, da so pač ti dogodki, ki jih bogoslužijo podoživljamo, lahko razlog oziroma nas lahko spodbudijo k temu, da se s tem vprašanjem in s to poklicanostjo morebitno ne, tudi posebej soočimo. Ne? Kar se mi zdi tukaj zelo pomembno za veliki petek je to, da ne pozabimo na velikonočno svečo. Ne? Torej, je tukaj trpljenje, je križ, ki je črn, težek, ne? Ampak če ob njega postavimo svečo, ne? Je že malo manj težek, malo manj črn, budi
upanje. Tukaj je upanje. Ne? In to je verjetno za vsakega, ki trpi, oziroma za tistega, ki se s trpljenjem sreča, zelo pomembno. Pomemben ta vidik. Sem tudi slišal, da se na Veliki petek ne zvoni. Kaj pa se uporablja, če se ne zvoni? Ja, pravijo, da grejo, torej ljudska govorica oziroma tako naval pravijo, ne, da grejo takrat zvonovi v Rim in se uporabljajo posebne tiste, ne vem kako se reče, leseni pripomočki, ja, s katerim ropotajo, ne, ministranti s tem zlasti uživajo pri tem. Gre pač za to, da se tudi na zunaj nekako vidi resnost, ne, da se upozori na ta dan je drugačen od drugih dni. Ali so se v naši zapuščini ohranili tudi kaki običaji, ki so uporabni, torej doma za družino in kako bi naj ena verna družina krščanska oblikovala ta petek doma? Ja, mislim, da zlasti za tiste družine, ki se ne morejo udeležiti obredov v cerkvi na Veliki petek, da je zelo primerno, da morda potem pred spanjem ali po večerji, ne, da pripravijo, da dajo na mizo, na primer, križ pa svečo in da preberejo kakšen odlomek iz svetega pisma. Ali pa morda bo za kakšno družino že dovolj to, da bo poiskala svoj križ pa ga obrisala, ker večkrat je tako, da marsikje pozabijo, kje križ visi oziroma kot drugo pohištvo se briše, ne, pa na križ pozabijo obrisati, pa je ves zaprašen. Se pravi, tudi do tega znamenja trpljenja Jezusove in Jezusove smrti, da se vprašamo, kakšen je naš odnos, ne. Torej, do križa, ki ga imamo v družini. Ali ga sploh imamo, ne? Ker marsikje ga ni več. Ponekod je televizija nadomestila križ. Ne? Se pravi, tukaj je ena taka stvar. Zlasti pri, če so otroci v družini. Ne? Če so starejši, odrasli bolj, potem je morda molitev desetke rožnega venca, ki je za nas križan bil, ne? Primerna vsaj ena desetka, ne, ali pa, ki je povezana morda potem tudi s tem pogovorom o trpljenju, o smrti, o vstajenju. Kakšnih posebnih običajev pa ne poznam, da bi bili čisto tako konkretno povezani prav z Velikim petkom. Križev pot je obred, ki se v velikem tednu še posebej pogosto pojavlja. In kako je pa s križevim potom v petek? Verjetno je še posebej prisoten. Križev pot po župnijah ga molijo. Ne? Ta je gotovo na mesto pred večernimi obredi. Ne? Tako da to je. In v celem postnem času je pravzaprav ob petkih in pa ponekod tudi ob nedeljah navada, da župnija, kot skupnost moli križev pot. Tako da to je pač premišljevanje Jezusove zadnje poti od tistega Pilatovega sodnega oziroma sodne dvorane, ne, pa do tja, kjer je bil križen. Torej, premišljujemo, kaj se je pravzaprav na tej poti dogajalo in potem na nek način bi rekli, sočustvujemo z Jezusom in se ob tem sprašujemo, kako je z našim križevim potom, kaj nam pravzaprav ta Jezusov križev pot pove, torej nas nagovarja, nam izprašuje vest, nas vabi k poglobitvi vere in tako naprej. Gospa Ilka Nežič, najlepša hvala za vaš prispevek. Lepo povabljeni tudi v našo drugo oddajo. Vam, drage gledalke, spoštovani gledalci, pa najlepša hvala za pozornost in povabljeni k naši drugi oddaji, v kateri nas bo prav tako za svojo prisotnostjo počastila doktorica Julka Nežič. Najlepša hvala.